Možgani na dlani. Neuron pred mikrofon. Kako pust in drugačen bi bil ta svet, če ne bi imeli glasu? Radija pa sploh ne bi bilo. Dobro jutro, dragi možgani, dobro jutro, glas, ker ta zvok, ki ga dela človek s svojimi govorilnimi organi 16. aprila praznuje svetovni dan, bosta tudi dve aprilski epizodi, ki ga objemata, tako kot glasilki namenjeni glasu. Profesorica doktorica Irena Hočevar-Boltežar, lepo pozdravljeni v možganih na dlani. Dobar dan. Rekli ste, ko sva se usedli, da imate kot fonijater vodo vedno pri roki. Zakaj? Drži. Zadostna hidracija je eden od osnovnih pogojev za dober glas. In pač poskrbim za sebe. Pravzaprav ste zdaj vstopili v hišo, kjer je glas zelo pomemben, kaj ne? In zato bi morali dejansko vsi, ki denar služite za svojim glasom, paziti na svoj glas in upoštevati pravila skrbi za glas ali, kot pravimo, glasovne higiene. No. Več o tem ob koncu epizode. Namenili jo bomo nevrogenim motnjam fonacije. Ta izraz nevrogeni nam že povem, da bodo seveda v igri tudi možgani. Kaj pa je to fonacija? Fonacija je tvorba glasu. Do fonacije pride v grlu, to se pravi tam, kjer sta glasilki. Za dober glas moramo imeti tudi dobro vitalno kapaciteto, dobra pljuča, moramo dobro kontrolirati izdih, kajti vedno, ko želimo nekaj povedati oziroma fonirati, tvoriti glas, najprej globje zajamemo sapo. Nato glasilki primaknemo in začne se izdih. Tako se zrak nabira pod glasilkama, subglotisni, to se pravi tlak pod glasilkama narašča, dokler ne premaga odpor glasilk. Glasilki pa nudita odpor že samo zaradi sestave in pa aktivne napetosti vokalne mišice, ki je v njo. No in ko glasilki nimata več dovolj odpora, zanihata navzgor. Zrak steče med glasilkama, na ta način zaradi tega hitrega toka zraka med njima skozi neko ožino nastane Bernoulliev efekt. To se pravi, da nastane podtlak, ki potegne glasilki spet skupaj, se zapreta, ta tlak nabiranje zraka pod glasilkama narašča in tako se ta ciklus odpiranja in zapiranja glasilk ponavlja. To se dogaja recimo pri meni, ki imam bolj kratki glasilki, tam okrog 250 krat v sekundi. Pri kakšnem moškem, ki ima nizek glas, pa recimo lahko tudi samo okrog 100 krat v sekundi. To je temeljna grlna frekvenca. Seveda na to, kar mi slišimo kot glas, kot barvo glasu, ne vplivata samo dolžina, širina, debelina in napetost glasilk, ampak vpliva tudi odzvočna cev. To se pravi moje žrelo, že predel grla nad glasilkama, ustna votlina, nosna votlina, kjer se določene frekvence ojačijo, nekatere pa odfiltrirajo, oslabijo. In to da barvo glasu. Čim ožje, krajše so te votline, višji, svetlejši je ta glas. Čim širše, prostornejše sto votline, tem nižji oziroma temnejši je ta glas. Veliko fizike je za vsem tem. Veliko fizike, nedvomno. A ni zanimivo, kakšen orkester sodelovanja znova, da mi nekaj rečemo? Že zdaj vas lahko glasno povabim tudi k poslušanju prihodne epizode, kjer se bomo čudili temu, kako so naši možgani povezani z višino oziroma barvo glasu in se spraševali, ali imajo kaj tudi z mutacijo. Danes pa so torej glavne nevrogene motnje fonacije, ki torej ponagajajo, da bi glas na takšen način, kot ga je opisala profesorica doktorica Irena Hočevar-Boltežar, prišel do naslovnika. No, pri nevrogenih motnjah fonacije gre za vzrok v področju živčevja, tako centralnega živčevja kot perifernega živčevja. Najpogostejša nevrogena motna fonacije je okvara živca, ki oživčuje glasilki, to je povratnega grlnega živca. Ta omogoča, da se glasilka primakne, omogoča tudi, da se glasilka odmakne od sredine, to se pravi, da lahko imamo dovolj prostora za dihanje med glasilkama, kadar pač dihamo in ne foniramo. In glasilki se morata primakniti tudi med požiranjem, to se pravi, da če imamo okvaro tega povratnega grlnega živca, potem ne samo, da smo hripavi,
ne samo, da je ob telesnem naporu recimo malo manjša zmogljivost, ampak se nam lahko zaletava tudi pri pitju ali pri jedi. No, druga taka najpogostejša motnja fonacije je pa lahko tudi okvara na nivoju centralnega živčevja. Tukaj je spet lahko razlogov več, če govorimo o pogostnosti, je zanesljivo tukaj kap, možganska kap, vendar spet deluje možganska kap tudi preko okvare gibljivosti glasilke. Tako da recimo ta dva vzroka bi bila res najpogostejša. So pa med našimi pacienti z nevrogenimi motnami fonacije tudi recimo pacienti z amiotrofično lateralno sklerozo ali boleznjo motoričnega nevrona, kjer je lahko prizadet zgornji ali spodnji motorični nevron in če je, oziroma najpogosteje oba na različnih delih telesa, no in če je prizadet spodnji motorični nevron, to je spet vagus, katerega veja ta zgornji in spusta veja zgornji in spodnji grlni živec, potem pač se pojavi negibljivost glasilk, težave pri požiranju, tudi težave z dihanjem. No, naslednja taka bolezen je pa lahko tudi miastenija gravis, to pomeni avtoimunska bolezen, ki vpliva na prenos impulza z živca na mišico. Tu se pa včasih zgodi, da dejansko pride pacient prvo k nam zaradi težav. Spomnim se v bistvu treh mladih deklet, dve sta bili celo še nepolnoletni, ki sta hodili k solo petju in nista več zmogli ure solo petja do konca, ker je glas postal izrazito šibek, zadihan, hripav, nista ga mogli kontrolirati. No in dejansko je šlo za miastenijo gravis, za katero je značilna utrudljivost, recimo v njunem primeru glasovna utrudljivost. Možgani na dlani. Pozdrav možgani, pozdrav glasilke, pozdrav njunemu dobremu sodelovanju, ki ga, kot smo se zdaj že naučili, pogojuje in sooblikuje cel kup reči. Profesorica doktorica Irena Hočevar-Boltežar je naštela nekaj najpogostejših razlogov za nevrogene motnje fonacije. Ko razmišljamo o mišicah, ponavadi najprej pomislimo recimo na roke in noge, sploh če bolijo po vadbi, na glasilke pa kar pozabimo. Ja, ampak dejansko glasilki vsebuje ta dve drobni mišici in glasilki in grlo je ravno tako del našega telesa. Verjetno je odvisno od tega, kaj botruje torej nevrogenim motnjam fonacije, tudi to, kako lahko pomagate oziroma kako reverzibilno je to. Ja, zelo odvisno. Ne? Ponavadi nevrogene motne fonacije oziroma nek nevrogeni vzrok ima to slabo stran, da če je vzrok v centralnem živčevju, tukaj neke reparacije zaceljenja ni. Ne? V bistvu možna je poprava funkcije na račun tega, da drugi deli prevzamejo del funkcije oziroma tukaj nam pomagajo veliko logopedi, ki pa v bistvu z rehabilitacijo, kar spet pomeni, da ne naredijo normalnega delovanja tega organa, ampak z drugimi mehanizmi, s kompenzatornimi mehanizmi pomagajo pacientu, da čim lažje tvori glas. Ni to ozdravitev, zacelitev, ampak rehabilitacija za boljšo pomoč. No, če pa govorimo o okvari grlnega živca, povratnega grlnega živca, tu pa recimo, če gre za okvaro zgolj na periferiji, to se pravi naprimer med operacijo ščitnice, je pa možno, če ni bil živec prirezan, da se dejansko v roku 6, včasih pravi celo 12 mesecev nazaj popravi. Tu je pa možna tudi popolna povrnitev funkcije. Je kakšna razlika, če pride do tega pri otrocih ali pri starejših? Ja, vedno imajo otroci več teh regeneracijskih sposobnosti, ne? Tako da ja, praviloma pri mlajših je tudi ta čas, ko lahko pričakujemo še popravljanje, lahko tudi daljši. Tehnologija se razvija, vpliva seveda tudi na diagnostiko, sploh če govorimo o slikanju možganov, pripoveduje sogovornica. Pri periferiji je teh dodatnih informacij pri nevrogenih motnjah manj. Res pa je, da pa tehnološke možnosti v pomoči, regeneraciji pa so. Tukaj je možnost pacinga, to se pravi stimulacija živca, če je okvarjen. Tukaj je možnost reinervacije preko drugih živcev,
na nedelujoči živec, vendar seveda tega v Sloveniji še, mislim, seveda žal v Sloveniji tega še ne delamo, delajo recimo v Nemčiji, s kolegi imamo kontakte, če gre za kakšnega pacienta, za katerega presodimo, da bi mu to koristilo, se dogovorimo za pomoč pri njih. Tako da ja, upanje je, ampak vedno je treba natančno presoditi, ali bo dejansko ta metoda koristila ali ne. Zdaj razmišljam tako samoumevno, se nam zdi kot toliko reči, ki jih imamo, ko vse deluje, da ko odpremo usta, govorimo, da glas pride navzven, verjetno je to kar stiska za posameznika, če pride do različnih motenj, ne, fonacije in ne more povedati, kar bi želel. Seveda. V bistvu najbolj se zavemo pomena našega glasu takrat, kadar ne moremo, ne. Nihče ne razmišlja, kaj je, če si hripal. Jaz si pač mal hripal, ne. Ampak recimo, če si ti glasovni profesionalec, no, vi ste recimo glasovna profesionalka, pa ne moreš govoriti, si hripal, ne moreš opravljati svojega poklica. V končni fazi recimo, kakšna, če greva spet nazaj na nevrogene distonije, neka laringalna adduktorna distonija, kjer ob vsakem poskusu fonacije sem izredno napneta glasilki, stisneta skupaj, če poskušamo ponašati, nekaj takega se sliši, ki dejansko blokira pacienta, da sploh spravi glas iz sebe. Ne? In to je grozno, ti ne moreš komunicirati, ti ne moreš povedati, kaj te teži, kaj bi rad, svoje misli, čustva, želje, potrebe. In to je stres. Seveda tudi stres lahko slišimo v človekovem glasu, sploh pa si ob koncu te prve epizode, ki mu jo namenjamo, zapomnimo, da glas ni samoumeven in da moramo zanj lepo skrbeti. Ne pretiravati z glasnostjo, ne pretiravati šepetanjem, petjem, pri pevcih zlasti, da ne pojejo izven svojega registra. Kašelj je velika neglasovna obremenitev za glasilki. Recimo odhrkavanje, to je tolčenje glasilk skupaj, ki enostavno poveča glasovno oziroma obremenitev glasilk. Glasovno, neglasovno, ampak naše zmogljivosti so tako kot žakelj, ki so vedno na istem mestu polne. In ta žakelj lahko napolniš z kašljem, z odhrkavanjem, kričanjem, petjem, šepetanjem, kihanjem, govorjenjem. Skratka, vse to polni naš žakelj zmogljivosti. In enkrat je poln in takrat ne gre več. Ne pozabite, da morate z glasom lepo ravnati, da nanj vpliva tudi prehrana, ne preveč mastnega, sladkega, začinjenega, zadnji dve uri pred spanjem. Ne jesti, svetuje sogovornica, ne kričati, premori za pike in vejce in tako naprej. Še kakšen nasvet več, čez teden dni, ko bodo naši možgani glas pobarvali s čustvi, vprašali pa se bomo tudi, kaj se z njimi dogaja, ko glas mutira. Se slišimo. Možgani na dlani. Neuron pred mikrofon.